Lovro potrebuje tva pomoč. Resen problem. Živalski vrt je eden najbolj zanimivih krajev na svetu, zato se s Pepemobilom z veseljem odpravim tja. Hitim po dolgi prašni cesti, saj sploh ne vem, da me je lisjak Foksner že prehitel in je že zdavnaj tam. Kam je šla? Otroci so rekli, da se dobiva v živalskem vrtu. In zdaj pri sibirskem tigru jih ni, pri leopardi tudi ne, pri nojih tudi ne, pri levo tudi ne. O, Žijo. A si mogoče videl kakšne otroke? Jaz sem otrok. Ja, mislil sem na skupino otrok. Ne? Zmenili smo tukaj, da se dobimo pred v. Mogoče vrcajem? Pa ne, no, pred v vivarjem? Pred vivarjem, ja, mi pokažeš, kje to je? Ni šans, tam so kače. Hej, a si ti mogoče Lovro? Ja, kako si povedal? Ah, nač, kar ugibal sem. Peva. Medtem, ko midva z Lovrom iščeva otroke, tudi oni iščejo naju. Seveda naju ne najdejo v bazenu z morskim levom, ker je danes prehladno za plavanje. Za starega ribiča, ne za morskega leva. On uživa v mrzli vodi, ob njegovih trikih pa uživajo tudi obiskovalci. Foksner si v živalskem vrtu najraje ogleduje opice. S svojim hecanjem prav vsakogar spravijo dobro voljo. Kaj ne, Foksner? Prav nič dobre volje pa nisva midva z Lovrom, ko tavava naokrog in iščeva vivari. Pri kamela ga ni. Pri gepardu tudi ne. Prav tako ne pri slonu. Kaj pa pri zebrah? No, končno srečava vsaj otroke. Živjo! Tukaj sta! Se pa vso smo vaj iskali. Celo pri kačah! A gremo skupaj do njih? Vivar je tam pri žirafah in nojih. Daj, Tano! Varno je, kače so za steklo. Napadaj se mu, ko se branijo. Ali pa, ko nas določijo za kosilo. Vivari v živalskem vrtu je prostor, namenjen plazilcem. Zato tam za debelim steklom živijo tudi vse sorte kač. Tole je modras. Na nosu ima rožičok. A nima lepega vzorca. Oh, ma že, ne. Ja pa ni strupen? Ja, modrasi so strupeni. Pepe, pežmo! Ni treba, saj ga sploh ne zanimamo. Ma ja, briga njega v svet. A greš ven, a? A si upaš ven, a? A si upaš? Važno se, če bi ga posrečil, bi se pa pokakal od strahu. Ja, verjetno res. In tako je prav, s kačami moramo biti previdni. Tako kot Alma. Ja, kdo pa je Alma? Zmenili smo, da bo pomagala Lovru. Ja, ona res ovlada, gremo. Pejmo. Le kdo neki je ta Alma, ki tako dobro pozna kače. Foksner! Živjo! Zdravljeni, Foksner je strah pred kačami že odpravil. Lovro, poskušaj tudi ti? A Foksner je uspelo? Ja. Potem bo tudi meni. Super, poskusiva. Tole je drugač kraljevski piton, Rudi mu je ime. In ena kraljica Kleopatra ga je včasih in take kače včasih imela na mesto nakita. In ona je nosila take pitone takole okoli na mesto zapestnice ali pa na mesto ogrlice. Jaz nisem toliko pogumna, da bi upala strupeno kačo pred. Tale ni strupena. Daš en prstek od kumčka. Kupili muška. Ni nič kot ga, ne? Lepa probaj tako z večimi prsti. Kdo bi imel kačo okoli vratu? Jaz! Tudi jaz, brez težav. Pepe? Bi, ne, mislim, zagotovo bi, ampak veste, čez kakšen mesec, dva, Marija si to veliko bolj zaželi, kaj jaz. Sam podprej spodaj, takole spodaj, še z drugo roko spodaj. Bravo! In tako je Lovro dokončno premagal strah pred kačami. Pepe,
Ta kača ti ne bo čisto nič naredila. Luškana je, pa čeprav je težka, se vseeno dobro premika, pa se ti uvija okoli vratu. Z jezičkom te pa zgečka, a bi probujo. Če zmore Lovro, zmorem tudi jaz? Se sem vendar neustrašni ribič Pepe, a ne? Moraš jo dobro pared, da ne zleze dol kukar kravata, ker v bistvu ni, je kača. Lej, kar prv malo se je stisnila, takole. Tako kot tiste dva leva. Ja, samo moram vas povojte na poboža, takviš. Ne. In zdaj, ko se z Lovro ne bojiva več ničesar na tem svetu, je čas, da to proslavimo s pesmico in plesom. Smo sredi priprav na veliki koncert, na katerem bomo nastopili skladbico Srečo ujemi. Srečo lahko ujamejo le najbolj pogumni. Zato je naslov te pesmi kot nalašč za nas. A ne, Foxner? Tist piton, tista kača, če je bila pa toliko velika, no. Ne pa ne, prav luškana je. A si pripričan? Ja, seveda. Torej, strah pred kačami je odpravljen. Misija opravljena. Lovro se kač ne boji več. Ampak Pepe, tiste, ki so v naravi nevzgojene, bom kar pustil na medu. A bejš, ne samo pogumen, tudi pameten si. Če imaš tudi ti podobno stisko kot naš Lovro, se obrni na odraslega ali pa pokliči na telefon, za otroke in mladino.